Pioveva. Hvala. Tokrat vam ne bom pokazala grozljivih fotografij iz Gaze, pa ne zato, ker se bojim, da bi me kdo prekinil, v tem primeru me sploh ne ganejo pravila te hiše. Ampak samo zato, ker vam bom tokrat s številkami opisala realnost, pred katero se ne morete skriti niti tisti, ki ste si tudi ob mojih fotografijah takrat zatiskali oči. Tisti, ki ne priznavate nenormalne brutalnosti genocida, ki ga Izrael izvaja v Palestini. Številke torej. Več kot 34 tisoč mrtvih Palestink in Palestincev. Več kot 120 mrtvih novinark in novinarjev. Več kot 220 mrtvih humanitark in humanitarcev. To je realnost. Vedno hujša. Neupravičena bombardiranja niso nenadzorovana. Izrael svoje napade zelo ciljno usmerja v bolnišnice in na območja delovanja humanitarnih delavcev. Prav tako ciljno napade usmerja v novinarje. V obliki usodne in dokončne cenzure. Ker kaj? Če o dejanjih izraelske vlade nihče ne poroča, jih ni? Sram naj bo tiste, ki to omogočate in sram naj vas bo, ker lahko tako mirno spremljate razpad človečnosti. Ne bom tiho.